Hip-hop, hurra, še en lep dan, za igro v cvetju mi imamo. Zdaj letamo med cvetjem tu, veseli smo, lepo nam je. Zdaj skačemo in letamo in dobro voljo s sabo nosimo. Prav hitri smo, potujemo, svetlobo žarke trosimo. Mi vemo, kako marjivke rastejo, reci lepe so in zapoj to pesnico. Tu narobe nič ni zdaj, pa tudi če da je, ne traja dolgo ne. Dan je kakor pesmica, vsak hip lepo nam je, veselje je za vse. Hip-hop, hurra! Še en lep dan, za igro v cvetju mi imamo. Zdaj letamo med cvetjem tu. Veseli smo, lepo nam je. Nikar, živa! Tvoja alergija! Sej vem, ampak tako rada voham. Cih! Pomlad. Torej, prišla sem te samo vprašati, če si že opazil, da je prišla pomlad? Kaj, a že? Ja, čas je za našo vsakoletno parado v Ponijevo. Potem pa moram hitro pod tuš. Živja, dobro jutro, dobro jutro. Še eno lepo jutro. Obožujem pomlad. Jaz tudi. Poslušajte vsi, čas je, da gremo v Ponijevo na Hiacintinovo srečanje. To je največje spomladansko srečanje. Povedala nam bo, kako bo potekala spomladanska promenada. Kdo je pripravljen? Jaz! Prihajamo! Radi imamo pomlad! Radi imamo prijateljice ponije! Živa, po mojem bi nas ti morala voditi. Ne, tralala, kar ti nas zdaj. Ne, Niška, vztrajam, kar ti nas vodi. Prav, pa dajmo skupaj. Hip-hop, hurra, prišel je dan, na promenado zdaj odhajamo. O fant, veseli smo, ker malo zbrani bomo vsi. Puniji se znajo zabavati, gledalci vzklikajo, navdušeni nad to predstavico. Hip-hop, hurra, prišel je dan, na promenado zdaj odhajamo. O fant, veseli smo, ker kmalu zbrani bomo vsi. Ja, super, promenada se že bliža. Promenada se bliža. Dobrodošli, prijateljice. Ja, Promenada princesk se že bliža. Hvala. Kot najbrž veste, je spomladanska promenada že skoraj tu. In vsi vemo, kaj to pomeni, kaj ne? Cvetje, cvetje, cvetje! Če jih bodo vetrnice dovolj zgodaj prinesle, seveda. O, poglej! Veseli smo, da smo tu! Obožujemo spomladansko parado! O ne,
Živa, ne! Tvoja alergija! Pa tako rada voham. Čih! Cvetje. Je vse v redu? Vse je v redu, vse je v redu. Vsi vemo, da je za vrtnarjenje potrebno veliko potrpljenja. Pa začnimo vrtnariti. Marjetke cvetijo, narcise dišijo, cvetje pozdravlja nas, ko mimo gremo. Dajte jim vodice, da jih osveži, da bodo rasle in smejale se mi. Vrtove obdelajte, zalijte, prekopljite, skrbite za njih, saj vrnejo vam radost natrusijo, ko zacveti. Radost natrusijo, ko zadiši. Rožice nežnosti rabijo, tako kot prijatelji so. Če jim sonce posije in voda zalije, nov cvet bodo dali, da dišal bo. Lilije, vrtnice, astre in cinije, vonjave prinesejo noske vse. Dajte jim vodice, da jih osveži, da bodo rasle in smejale se mi. Prijateljstva nova si spletamo radi, lepo je, če dolgo imamo se radi. Vedno pomagamo, radi si, se obdarujemo, prisluhnemo si. Prijateljstvo cvetje, oboje je radost, prinaša veselje vse naše dni. Dajte jim vodice, da jih osveži, da bodo rasle in smejale se mi. Se mi, se mi. Je tako lep. To je pa kakšna grda reč, kakšna sramotna, nemarna grda reč. Še izgovoriti je ne morem. Pa ne na mojem vrtu. Jacinta, Minta ima težave s kombiniranjem barv in ne ve. Kaj pa je tisto? Nekaj strašnega, Rozi. Sploh ne morem izgovoriti. Videti je kot Ne, sploh nočem slišati. Pomagaj mi kopati. Ali prideš sem, Hyacinta? Mavrica hoče posaditi vijolične rože zraven rdečih. Hej, kaj pa imaš tamle? Ne smem na glas povedati, ampak po moje je plevel. Plevel? Wow, pa kako je lep! Kaj pa delate? Čistimo plevel. Ga že imam. Wow, kaj pa je bilo to? Ti pojdi prva, Živa. Ne, tralala, kar ti pojdi prva. Ne, Nežka, vztrajam, kar ti pojdi. Smo že zmenjene. Skupaj gremo. Kako je pogumna. Jo že pogrešam. Ne grem za njo? Ne, Nežka, jaz grem, vztrajam. Smo že zmenjeni. Nobena ne gre. Rozi? Rozi,
sem Hiacinta. Tukaj sem. Kje pa si ti? Kaj je to? Kje pa je? Ti! To si ti! To si ti? To drug bi pa lahko bil? Kaj pa je ta ugabni von? Zanimivo. Očitno je tukaj še ena luč. Poglejta, tudi tam gor je luč. Vrnimo se še pa ostale. To bo prava dogodivščina za vse. Prav, pa naj povem takole. Precej temno je, grozljivo tudi in prav res smrdi. In kam naj jima sledim? Počakajte me! Poglej ta cvet, Živa. Ti se na to spoznaš. Kaj misliš, da je? Ne vem. Zelo smrdi. Ampak je tudi zelo redka vrsta. Izpod cveta prihaja. Oprostite, ali lahko prosim? To si pa ti? Kaj pa si ti? Je to tvoj cvet? Zakaj pa je zavit okrog tvojega repa? Katera je tvoja najljubša barva? Imaš raje mavrično jagodičasti sok ali mleko? Kaj pa je ta von? Oprosti, vetrnice so res radovedne. Kaj pa delaš tukaj? Kje pa sploh smo? Pod ljubkim gradom smo. Res? Pod našim ljubkim gradom? Je vaš? Potem pa vi čakate name, da vas poljubim. Ne, tisto je bila punca v gozdu s 7 pritlikavčki. Pozabila sem na oliko. Jaz sem Hiacinta, to pa sta moji prijateljici Rozi in Živa. Kako pa je tebe ime? Ime? Moje ime? Ojoj, kako mi je ime? Svojega imena ne veš? Ja, leteča zverca, če bi ti spala... koliko je ura? 1000 let, bi najbrž tudi ti pozabila svojega. 1000 let! 1000 let! Kaj pa je tole na tvojem repu? Zelo sem žvižgičkljiv. Tole na mojem repu pa so špice. Ja, špice. Špik mi je ime. Špik mi je ime. Po mojem, če spiš 1000 let, potem misliš, da te drugi ne slišijo. Ne, drage dame, to je moje ime. Gospodar, širokogrudni, dobrovoljen, vroče špikasti. Seveda pa mi lahko rečete preprosto Zmaj Špik. Torej, preprosto Špik. Nekam čuden von oddajaš. Hvala, ker si opazila. Mnoga leta sem ga ustvarjal. Pa nam povej, kako si ustvaril tole svojo redko cvetlico? Če smo čisto natančni, zdaj ni več moja. Legenda pravi, da pripade tistemu, ki se je prvi dotakne. In tako je zdaj tvoja. Moja? Najlepša hvala. To bo zaključni okras naše pomladne parade. Saj res, vrniti se moramo. Ali poznaš pot od tu, Špik? Seveda, draga gospa, kar za mano. Si se že kdaj okopal? Ne bi rekel, a sliši se krasno. Kaj pa to pomeni? Dobra zamisel, Živa. Rade bi, da spoznaš naše prijateljice. A še prej te bomo kraljevsko uredili. Kraljevsko uredili? Pa je res kraljevsko.
živo zanima, da ima je svetilo. Tako pogumna je. Ampak ko se ni vrnila, naj jo je zaskrbelo. Tako pogumna je. Kaj, če smo vsi zunaj, kdo neki je notri? Vsi so tu. Hitro, skrimo Špika, dokler ga ne očistimo. To so naše dragice, drage. Kako nas je skrbelo? Veseli nas, da je vse v redu. Prišle smo skozi predor, malce smo raziskovale. Pa smo padli v luknjo pod jarkom. Ali zato malce smrdite? Zato ja. Oprostite nam. Zelo umazano in packasto je bilo tam spodaj. Zato gremo kar v cvetni salon. Ja, okopale se bomo. Adijo, hvala, ker ste prišle, se vidimo. Smrdi kot kuga. Prav gotovo ne prihaja od mojih cvetlic. Moje zvezde! Kaj? Kdo? Joj, oprosti, Narciska, a si v redu? Po mojem ja. Moje najvljudnejše opravičilo. Naj se predstavim. Sem gospodar, širokogrudni, dobrovoljen, vroče špikasti, a pravijo mi kar Špik. Našli smo ga v temni smrdljivi votlini pod gradom. Smrdljivi? Zelo, zelo star je. Ne, mlad sem šele 1000 let imam. Če bi jih imel milijon, ne Sploh ni rečem. strašen. Narciska, mu lahko pomagaš? Hej, pazi malo, no. Kaj misliš, Narciska? Narciska? Rada imam izzive. Uredila ga bom. Veš, mnoga leta sem ustvarjal ta vonj in to sluz. Nerad se ga kar tako znebim. Saj ne da hotel bi bolščat, zanima me, kaj tukaj je. Zaupaj mi, kmalu boš. Super, super, vidim, da se kar kadi. Boš videl, kaj roka naredi. Vesel boš res, ker kmalu boš. Super boš od glave do nog, navznoter lepote si. A tega še ne veš, a jaz ti povem, poslušaj me, srce zlato ti imaš. Saj vidim, da v dvomih si, ne veš, če naj verjameš mi. Zaupaj mi, ker kmalu boš. Super, super, težavam reci z Bogom zdaj. Razblinile se bodo, ne vprašaj zakaj. Ker kmalu boš, res kmalu boš, zažarel kot zvezdica, navznoter lepote si. A najbrž še ne veš, a jaz ti povem, poslušaj me, srce zlato ti imaš. Vem pa popolna je nared, še malo in ti boš na ogled. Všeč ti bo in vem, da ti bo, všeč ti bo, res mi bo. Verjemi mi, kmalu boš zažarel, zažarel, zažarel kot zvezdica.
Lepa si kot princeska. O, špik je nared. Ježešna. Zvezde moje, tole ni vedeti prav dobro. Kaj mi je danes? Mogoče imaš pa slab špikasti dan? Nedvomno, in ti nisi poni. Spet si uspela, Narciska. Vijolične špice! Za vas imam čisto posebno presenečenje. Z veseljem vam predstavljam gospodarja širokogrudno dobrovoljnega vroče špikastega. Zmaj je. Pod našim gradom je spal. Zmaj? Čisto noro. Prosim, recite mi kar špik. A je zmaj? Kaj pa je to? Zmaj sem. Tole pa so moje žgečkljive špice in lahko povem, da sem spal kakšnih 1000 let. Ali pa recimo kar 1000-letje. In kaj te je zbudilo? Saj je bil že čas. Zbudili so me, da čuvam, varujem, učim novo princeso. In da ji izpolnim 3 želje, seveda. Ali pa zato obstaja kdo drug. Ponijevo nima princese. Zdaj jo ima. Samo spala je in čakala, da jo zbudi princ. Napačna zgodba. Čakala je, da se zbudim jaz. Toda, daj, ko se je dotaknila cvetlice... Dotaknila cvetlice? Hiacinta se je dotaknila cvetlice. Tako je, in zdaj jo nosi v laseh in jaz sem čisto zbujen. Princesa Hiacinta? Princesa Hiacinta, všeč mi je pristojiti. Vam na uslugo, princesa Hiacinta. To? Jaz, princesa? Obljuba deletov, jaz sem na vrsti. Wow, princesa v ponijevem. Kako jo naredim? Ji delam kaj? To, kar vedno delaš, dragica, saj še vedno naša Hiacinta. Ne, zdaj je naša princesa Hiacinta. Pravim le, da kaj delam, kako naredim, če hoče, da naredim, kar delam, da naredim. Kako gre, princesa Hiacinta? Dobro, hvala. Saj vse po starem. Res sem princesa, a delo nas še vedno čaka. Okraski, krašenje podstavkov, načrtovanje parade. Joj! Kaj pa delam tu? Princesa, kje pa hodite? Začeti morava z učenjem. Z učenjem? Ne, počakaj. Zdaj ne moram. Parado načrtujemo. Vse jo načrtujemo skupaj. Princesa. Draga moja princesa Hiacinta, princese ne načrtujejo parad, udeležujejo se jih. Res? O ne. Kdo bo pa poskrbel za barve in okrasje? Jaz! Saj znam, prosim, dovoli mi. Vse vem, kaj je treba. Res lahko prevzamem delo. Takoj zdaj grem domov po stvari. Ja, saj lahko Živa. Živa, pojdi domov. Počakaj, Živa. Joj, ne morem te prositi, Vidite, za vse je poskrbljeno. Osredotočite se na pomembne princesje posle. Ogromno dela imava. Počakaj. Kaj že potrebujeva? Že vem. Dame, ki čakajo na ukaz. To bo dame, ki čakajo na ukaz. Princesa, izberi naj izberi. Prosim, ne bo ti žal. Lahko te čakava, koliko dolgo hočeš. Počakaj, pa boš videla. No, če vaju čakanje ne dolgočasi, naj bo. Seveda, kar pridita. Za vami, princesa. Res je lepo,
da si naša princesa Hyacinta. Kaj res? Res, draga. Krasna princesa boš, dragica. No, po mojem bo prav zabavno. Seveda bo! Živala princesa Hyacinta! Princesa! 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 Oh, pravkar sem imela preblisk. Naša pomladna promenada naj bo v čast naše prve princese. Princese Hyacinte! Ja, Dobrodošli smo došli. dobrodošla spet med nami. Vsi komaj čakamo promenado. Lepo, da si tu. Še en par kril nam bo prišel prav. Oprosti, ne zdaj. Nazaj v Ponijevo moram po orodje. Ampak tukaj te tudi potrebujemo. Ne tako kot tam. Hyacinta kot nova princesa potrebuje nekoga. In ti si se seveda javila. Seveda. Tvoj podstavek je čudovit. No, kje pa je? Kaj pa ta? Nič ni dovolj dobro za princeso. Tralala, čakala sem, pravzaprav sem te hotela vprašati tole. Kaj sploh delajo dame? Saj vidiš, Nežka, to, kar počneva midve. Čakajo. Tako komaj čakam. Hočem reči, ne morem počakati, tako zelo komaj čakam. Zdaj pa lekcija 6, princesa. Kako vas imenujejo podložniki? Podložniki? Kateri podložniki? Vsi razen vas, seveda. Ampak Poni in vetrnice so moji prijatelji, ne pa podložniki. Princesa, princesa, princesa. Princese nimajo prijateljev. Kako žalostno. No, seveda imate prijatelje, samo niso vam enaki. Hyacinta, draga, čas je, da se naučite, kaj pomeni biti princesa. Nežka, tralala. Dami, čakanja je konec. Nauči se ta trik, milostljiva moraš biti. Vstani prav lepo, smej se vse povsod, ne pozabi, da te gledajo. Postavi se, saj si krasna, vsa žariš. Kaži, da princesa je prišla. Na ta prekrasen dan se je lepo in prav veselja je na pretek princesa je prišla. Vsi zaposleni smo, da mesto bo lepo in tudi srečni smo, princesa je že tu. Griva frfota, nasmeh ti zaigra, vsa prekrasna si in upam, da to veš. Glavo gor na krono pazi, naj te vsak opazi. Pokaži, da princeska je prišla. Postavi se, saj si krasna, saj vsa žariš. Pokaži, da princeska je prišla. Daj mori se od sebe, naj bo ponosna vsa, naj nam nasmeh nameni. Princesa je prišla, njena visokost najlepša. Princesa je, veselite se, princesa je že tu. Pomahaj zdaj prav sem, na levo in na desno, in naj vaša visokost nasmeje. Jaz upam, da je nared, da vam je všeč ta pogled, saj na princesa je prišla. Pazi, prihaja zdaj pozdrav na meni moji. Pozor, princesa je že tu. Saj princesa je že tu.
poleg te? Ne. Morda poleg te? Ja. Ne. Oh. Dobro jutro, princesa. Živjo Špik, Nežka in tralala. Kako gre? Vaju dve pa res pogrešam. Vsi podstavki prešteti, vaša visokost. Draga, tvoj podstavek kolaček je poškodoval moj mavrični podstavek. Bodi draga in ga umakni. Saj bi ga, draga. A ko si se zaletela vame, je padel tvoj marmorni kolaček. Jaz sem se zaletela vate, draga. Kdo drugi? Mogoče sem se pa res, draga, ampak bolje bi videla pot, če ne bi ti naredila največjega kolača na svetu. In to samo zato, da narediš vtis na... Princesa! Kako lepo od tebe, da si nas prišla pogledat, draga princesa. Draga visokost. Hiacinta bo čisto dovolj. Zanimiv podstavek imata. Hvala, skupaj ga delava. Kaj ne, Mavrica? Kako lepa zamisel. Hočem reči, seveda, draga, to je mavrični kolaček na podstavku. Ja, sladek in barvit. Kako očarljivo. Kar nadaljujta. Dajta, punci. Ja, dajta, punci. Sončnica, živjo, jaz sem Hiacinta. Hiacinta, kako ti je všeč moj podstavek? Ojla, Hiacinta, se tako naslavlja princeso? Precej senčnato je, Sončnica. Princese ne zalivajo rož. Roza? Rožnat, čigav podstavek je najbolj roza? Zelen, zelenkast, čigav podstavek je najbolj zelen? Menta? Rozi? Kaj počneš na mojem čolničku? Na tvojem čolničku? Ja, na najbolj roza čolničku, kar jih je. Kaj vse ta roza dela na mojem najbolj zelenem čolničku? Saj je lep. Ampak zelene cvetlice ne obstajajo. Izmislila si jih. Pa kaj? Bila sem ustvarjalna. Poleg tega pa roza listi tudi ne obstajajo. Roza. Zelena! Kaj pa, če ga jaz zasedem? In ga jaz osvobodim? Odvisno od tega, o čem govorita. O roza balonu, seveda. Seveda, zanimiva uporaba roze na rozi in seveda na roza podlagi. Cvetlice so čudovite. Princese ne vohajo. Seveda dišijo. Povej nam, Rozi, zakaj si izbrala prav to cvetje? Ker je roza. Najboljši razlog. Zelo zeleno, Menta. Hvala, princesa. Hočem reči, vaša visokost. Skoraj je nared. Samo še malo okoli popravim in podstavek bo najbolj zelen od vseh. Pomagala ti bom. Princese ne kopljejo po umazaniji, vaša visokost. Menta, princesi je bil tvoj del čolnička bolj všeč, pa naj bo zelen. Ne, roza ji je bil bolj všeč. Zelen. Roza! Tako zelo bistri sta. Kaj res? Zakaj pa? Au! Zakaj pa? Ker sta partnerici. Seveda. Mislim, da je lepo, kako si dobri prijatelji pomagajo. Roza cvetje in zeleno listje. Čudovito, odlično. Najin podstavek je res lep. Hvala, princesa! Hiacinta! Hvala, princesa Hiacinta! Ne, samo Hiacinta. Jo, nihče ne razume. Princesa, bojim se, da vi ne razumete.
Princese ne vohajo, ne zalivajo cvetja, razen če gre za kraljevski cvet in seveda nikoli ne kopljejo po zemlji. One so vaše pomočnice. Seveda so. Jaz že ne bi bila prijateljica s seboj, dolgočasna sem. Drage prijateljice, kot je dejala Maurica, Hvala, draga. Mislim, da je Živa opravila čudovito delo, a na paradiju vseeno nekaj manjka. Hiacinta! Slišala sem te. Nekaj je res. Vsi podstavki so pomešani in nobenega načrta nimamo. Promenada pa je že jutri. Vse razpada. Vprašajmo za pomoč Hiacinto. Ja, zakaj pa ne? Ker bo privolila. saj veste, kako je prijazna. Vse bo izpustila iz rok in nam pomagala. Saj to hočemo, kaj ne, draga? Ampak zdaj je princesa in ne moremo biti tako vsebične. Sami moramo upraviti delo. Rozi ima prav, ne kvarimo ji zabave. Ja, res je, prav znaš. Ja. Je že dobro, Živa, saj si se trudila. Ko se vsaj nikoli ne bi dotaknila tiste rože. Govorite meni, princesa? Ah, ne. Govorim sama sebi. Resnično upam, da vam je bil dan nad vse všeč, princesa. Veliko ste se naučili, kaj ne? Ja, seveda. Ne se zahvaljevati, princesa, to je moje delo. Si prepričan, da sem prava princesa? Kako to veš? Ker tako piše v knjigi, ki jo berem že 1000 let. No, vmes sem malce zadremal. Princeso takoj spoznam, ko naletim nanjo. Draga princesa, prijateljice se bodo že znašle. Vi pa potrebujete kraljevski spanec. Princesa? Ja, kraljevski spanec. O ne,
mora na kvadratni podstavek in rumeno ne na okroglega in vijolično. Kje pa je vijolično? In kje sta Nežka in Tralala? Dami, bi mi dali malo mavrično-jagodnega soka? Sem odvisla. Ja, in to ni dobro. Res ni. Podstavek samo zame, prestol in vse posod zeleno. O, Mentino delo. Princese ne vohajo, ne zalivajo cvetja, razen če gre za kraljevski cvet in seveda nikoli ne kopljejo po zemlji. Tale princeska to dela. Je že bolje. Mavrica bo vesela, da sem zavezala njeno drago pentljo. Draga! Odlično! Tako, to je to! Sprejela sem kraljevsko odločitev. Sprejela sem kraljevsko odločitev. Hočem se pogovoriti, spet hočem biti jaz. Princesa, pojejte kaj, bolje se boste počutili. Zdaj ne veste, kaj hočete. Utrujeni ste. To pa je zvenelo kot moja mama. Ne, nočem hrane in nočem spati. Hočem vohati in zalivati cvetje, hočem kopati po zemlji, spet hočem biti jaz. Princesa! Kaj pa je, Špik? Nič ni. Bom pač našel drugo princeso. Sicer bo trajalo mesece. Leta, mogoče celo nekaj 100 let. Adijo, princesa. Pogrešal te bom. Pogrešal me boš, mene? Kaj pa govoriš? Ne greš več spat, Špik. Nikarno, sicer bo minilo spet 1000 let. Zbudi se, Špik, zbudi se! Daj no, zbudi se! Prosim, joj, kaj ti je? Ja, meni, kaj pa je tebi? Vsakdo si želi biti princesa, celo jaz. No, princ. A nikoli ne bom. Kot tvoj vrt, tudi to, da postaneš princesa, zahteva potrpežljivost. A če želiš odnehati? Odnehati? Kdo pa je to rekel? Hej, Špik! Saj bom ostala princesa Ponijevega. Nikar ne kričite. Lekcija 17. Princesa nikoli ne povzdigne glasu. Ne bom odnehala. Poglej, kaj so prijateljice vse naredile zame. Ampak imam zamisel, kako ostati princesa in biti jaz. Sama ušesa so me. Ne, te je imel tisti leseni fant. Ali je imel lesene prste? Naučila sem se, kaj pomeni biti princesa. Ti pa se nauči biti poni. Saj lahko mak pomešam z marjetkami. Ni dobro. Kaj naj storim? Čih!
razočarati princese in vseh. Zakaj sem sprejela to delo? Pogrešam prijateljice. Lala, naj ti pomagam. Ne, bom jaz tebi. Ne, vztrajam, bom jaz. Potrebujete pomoč? Hyacinta, hočem reči princesa. Prvič je bilo prav. Da vidim, kaj imamo tukaj. No, se ni tako hudo. Dami in zmaj. Živa, promenada je čudovita. Hvala. No, saj... Čih! Hecna! Mislila sem, da bo hecna, pa ni. Podstavki so čudoviti, draga. Vse je tako lepo, dragica. Lahko bi rekli, da je vse kraljevsko lepo. Prijateljice, pozdravite prvič med nami princeso Hyacinto! Draga? Nikoli nisem bila bolje. Najprej bi se rada vsem zahvalila, ker ste me naredili res posebno kot princeso Ponijevega. Joj, zdaj sploh ne vem, ki naj začnem. Torej, medtem, ko sem bila vaša princesa, sem spoznala, kako lepo je živeti v Ponijevem. In seveda imeti takšne prijateljice, kot ste ve. Vendar pa biti princesa, to je le naziv in lahko ga ima čisto vsak od nas. In zato vam danes vsem slavnostno podarjam naziv princese. Princesa Rozi. To jaz? Princesa Rozi. Princesa Mavrica. Princesa Sončnica. Hip-hop, hura, danes je dan, ko vsaka je od vas princesa. Ojoj, ojoj, med svetjem tu nihče srečnejši ni kot mi. Današnji dan bomo princese vse, zlate kronice na glavo si nadevamo. Hip-hop, hura! Danes je dan, ko vsaka je od nas princesa. Ojoj, ojoj, med svetjem tu nihče srečnejši ni kot mi. Povsod okrog je cvetni raj, pomlad prišla je spet v naš prelepi kraj. In vsak nas